Pojkovanje nas je tokrat popeljalo iz Novega mesta proti Beli krajini, najprej navzgor preko Gorjancev, nato pa je sledil spust proti Semiču skozi Gradec, kjer smo čakali vlak. Skozi Gradec, vse tja do vasi Krasinec, kjer smo se osvežili v čudoviti reki Kolpi. Kolpa je mejna reka med Slovenijo in Hrvaško. Velja za eno najtoplejših slovenskih rek in je zato vedno bolj priljubljena destinacija. Po njenem poteku najdemo številne urejene kampe, eden med njimi je tudi kamp Krasinec. Kolpa je lena reka, na kateri je bilo postavljenih več kot 50 mlinov, krasijo jo številni kamniti jezovi in čudovita narava. Zato vas vabim, da si Kolpo tudi sami ogledate. Mi pa se seveda še vrnemo.